tak povzetek nekih dejstev. Kar je mogoče malo manj znano, je to, da, smo, da je epidemiološka služba pričela spremljati pojav atipičnih pljučnic že v nekih sredini meseca decembra 2019. Smo bili seznanjeni in smo vsako, pravzaprav vsakodnevno spremljali dogajanje na Kitajskem, takrat v mestu Wuhan. In dejansko so pač prvi oboleli izhajali iz te znamenite tržnice z živimi in mrtvimi živalmi. Vendar v tistem času še pravzaprav ni bil znan povzročitelj teh pljučnic. Vsi znani povzročitelji, do sedaj znani povzročitelji so bili pač namreč z mikrobiološkimi diagnostičnimi testi izključeni. Potem pa je pravzaprav še le konec decembra, 30. decembra, je Kitajska potem sporočila, da gre za novo obliko, nov tip virusa iz družine koronavirusov. In kot veste, še zdaj je tako malo neposrečeno poimenovan 2019 novi koronavirus, ne, NCOV. Kakorkoli, sedaj vemo, da gre za povzročitelja iz družine koronavirusov, da je rezervoar za ta virus najverjetneje pri netopirjih, ampak še tudi to ni končno potrjeno, ker pri primerjavi z SARS-om je bil pa rezervoar koronavirusa, ki je povzročil SARS, torej SARS koronavirusa, pa so bile civetske mačke. Recimo rezervoar MERS koronavirusa, ki povzroča ta bližnje vzhodni sindrom oteženega dihanja, MERS, pa so kamele. Tako da pri koronavirusu, ko običajno govorimo o nekem živalskem rezervoarju, težava pa nastane takrat, ko ta virus preskoči vrstvo, ko pride do neke mutacije in lahko okuži tudi človeka, človeške celice, še bolj pomembno pa postane takrat, ko pridobi to sposobnost prenosa iz človeka na človeka, kar je seveda potem ta virus nekje predvidevamo že morda pred decembrom pridobil, ampak prvi primeri so se potem začeli morda tudi ne samo iz živalskega rezervoarja, ampak že med ljudmi prenašati na tržnici, zato je bila mogoče ta tržnica najprej omenjena kot potencijalni vir okužbe, pa vprašanje dejansko, če je bila. Kakorkoli, sedaj vemo, da ta število okuženih zelo hitro narašča. Po mojih podatkih je bilo še včeraj večer objavijo podatke na zahodne, torej na preko luže, ne, zato imamo te podatke nekaj po noči. 24.600 obolelih, torej več kot 24.600 primerov potrjenih in pač večina od teh na Kitajskem. Potrjenih je 195 primerov v 27 državah izven Kitajske in prišlo je do 35 primerov prenosa, lokalnega prenosa, torej izven Kitajske v 11 državah sveta.